Kaj ti bi proval človeka jest? Tukaj bi mogel priti naš džingl, samo ga še nimamo. Pa pričnimo. Dober dan, dobrodošli nazaj najboljši podcast v Sloveniji. Člani podcast, like, comment, share in subscribe. Kaj vi slišite Mateja, jaz ga ne slišim, nek čuden glas ima. Danes z vami Remanič, Jure in Jure, koga imamo danes naši desni. Na moji desni Barry White. Z nami je Andraš iz The Soul Klinika. Yeah. Wow. Zdravo. Ko smo? Super, vidva? Dobro smo. Dobro smo. Ja, malo utrujen je. Ne, spočiti zelo. Dobro se štima. Sej, mladost je to se da, ne? Tako je. Ja, mi ponovadi začnemo z debato, kaj je bil kaj naš teden, ne? Aha. Kaj je bil kaj tvoj teden? Moj teden, zanimiv, delovan, pester, malo zapletov, danes bi mogla biti 2, ampak žal, pač je sinko zbolel, tako da je žena doma ostala. Tako da naj samo se drži, tako da bo čim prej boljš. Bravo žena, hvala za vse. Da je naredila otroka in tako. Seveda, da je sodelovala pri tem. Ja. Tako da drugač pa ja, dober teden, no, ampak pestro, kar je pestro. Po eni strani dober, ker drugač bi bilo pa dolg čas. Ne. Tako, Jure, kaj bi tvoj teden? Moj teden, delaven. In pester, ne. Tako da... No, zdaj kot 2 delovna pestra človeka. No, moj teden je bil super. Kaj sem delal? Ja, Jakob živi pri meni, ne, kot vemo vsi. Je imel nov cimer, drugače, parkrat je tudi dal sušiti perilo. Tako da to je bilo lepo od njega. To zdaj rabimo weekly Jakob update. Ja? No, kakšen je Jakob bil ta teden? Veš, mogoče pa to nov segment, ne? Ja. Weekly Jakob update. Jakob update. Pa da vidimo, kako Jakob napreduje. Jakob je bil na dejtu. Jakob je bil na dejtu. To pa ja! Ja, ma on res na dobro, on je bil na 2, ja. Tuji. Ni bila una 3. Ne moramo ga hecati, ki bo to sam sebi rezovan. Ki se bo rezovan, ja. Ne, ja, Jakob je tudi na dejtu bil, en dan ga ni bilo, tako da en dan sem bil sam spet. Si se spočil, si ga pogrešal? Pogrešal sem ga, sej Jakob je res dober cimer, no, vsaki rabi cimera priporočam Jakoba, no. Res je neškodljiv, no. Shout Jakob, dej prišli kazati Jakob. Bravo Jakob. Leti, dej ajde, hitro. No, ja, teden je bil delaven, no, jaz sem Jakob sva zelo pridna, dosti sva naredila. Lepo se premikamo naprej. Lepo. In Matej, kako je bil pa tvoj teden, kaj si kaj delal, no, sem slišal, da si imel kar naporen teden, no, tudi zaključek tedna je bil pester. V glavnem jaz in Jure smo bila na masaži ta teden. A to pa masaž? Ja, en drugega sva. Aha, ja. Tako, sta pa res dobra prijatelja, bravo. Ja, ne, najboljša, ne? Jaz sem specialiran za spodnji del, on za zgornji del. Amen. Ne, shout out Anja masaže, nas je hukni lap, nas je zrihtala, tako da zdaj dobro jemo, dobro se strižemo in dobro se masiramo. Odlično. Tako da shout out. Kaj bi pa še rabili? Ne vem, moramo naštudirati, kaj še rabimo, ja. Ne, moramo hitro povedati, ki vedno povemo na koncu podcasta. Live podcast 24.3. Supernova Rudnik ob 4. Ajde malo hajpati, ko mi to promoviramo. Supernova live. Čeknit, pridite, bo dobro. Jaz, lahko to res obljubiš? In še nekdo. Ja, bomo zrihtali, da bo bilo ful dobro. Pol gremo vsi v cirkus. Matej, nas pelje. Že ki smo pri cirkusu, ne. Moj bratranec je imel tudi eno dan, 18, in sem rekel, ko si kaj v Ljubljani, gremo skupaj kaj žurati, kam peljem. In včeraj on meni napiše SMS, kaj sem v Ljubljani, jaz sem v Ljubljani, kaj si ti tudi kaj v Ljubljani? In ti si bil slučajno gor, ne? Sem imel opravke, ne? Slučajno sem bil v Ljubljani in sem rekel, kam greš? Rekel, grem prvič v cirkus. Sem rekel, čak, kličem jaz mojega člana, shout out Nates, zrihtaš vipe, zrihtal vipe, sem ga peljal na vipe, zaprav prvič. Very important persons, ne? Around. Ne, imel še ene 3-4 kolege zraven, sem mogel pač tako fleksa, da pač moj bratranec najjači te grupe. Sem pol čas tudi drinke, ga je bilo lepo videti, tam žural, tam malo pecal mona. Bravo bratranec, za 18. Šarout bratranec, lepo je bilo. Šarout Jakob Novak, to je en član, ki sem ga tam srečal, smo lepo klepetali, full fan podcasta, smo imeli heart to heart, tako da njemu šarout in šarout vsem fucking članom, ki smo se včeraj videli, poklepetali in so rekli, člani podcast spremljamo full jako, in eni so celo rekli, da so čuli za live podcast in da pridejo. Tako da 1-2 bomo imeli tam. Sigurno misliš? Ja, so rekli, 1-2 bomo imeli tam.
Tako da ciljamo na 3. To je to. Če jih bo 5, bo gužva, tako da počas. Bomo mogli ekstra stole vzeti, ne? To bo že malo tako. To ni bil edini razlog, zakaj sem šel v cirkus, ne? Aha. Ko sem ti že omenil. Ja. Jaz sem šel v cirkus moje patike malo umazati, ne, ker danes imamo tukaj z nami enega posebnega gosta. In zdaj nam povej malo, kaj delaš? Kaj je tvoj profession? Moj profession, v bistvu tako imam reden job, katerega pač furam, ker moram, ker vse stane, ampak poleg tega pač probava ženo sfurati The Soul Clinic, se pravi prva storitev, profesionalno čiščenje superge in obutev v Sloveniji. Tako da se s tem se ukvarjava, probava čim bolj nadgraditi to zadevo, probava se čim bolj razširiti, dati ljudem znanje, zrihtati članom superge, ki grejo ven žurat, pa pol ne vejo, kaj bi z njimi. Ker nekako tudi moto, s katerim sva začela, je if your sneakers dirty, your ass dirty. Ja, ker pač ne oblečemo, ne, umazane majice, puloverja, hlač, kape, bunde, neki. Zakaj bi superge? Poleg tega vsi vemo, ni to glih najbolj pocen šport, superge kupovati, menati ali pa jih zbirati, kakorkoli že, pa še dosti držijo, ne, pa lepe so. Pa tudi, bejbe, kar povej bratrancu 18, če hoče kaj upecati, mora od glave do pete, ne samo do gležno, stari. Čeprav misliš, da to res velja? Jaz? Ja, kar pogledajo, veš? Ja, seveda. Mislim, če vidiš moj avto. Ja, ne, ti, o moj bog, njegov avto, stari, mati moja. Jaz ne vem, ko ti upecaš. Koga, bilo kje in kam jih ti pelješ. Ki unje avto... Kaj rečem, da... Ja, to ni moj avto, to je nadomestni. Moj lično popravilo, moj Ne, moj avto je drugače ful pospravljen. Problem mojega avta je to, da je star. Koliko je star? Pizda ful. Koliko? Koliko je to ful? Koliko je 2,6-letnik, 2,7? Ok, moj 4 leta starejši od tvojega, čist. Ja, dobro, ma ti... Jaz ga, ne vem, peljem čistiti na notranje, na zunanje. Kdaj si ga ti peljal na notranje čiščenje? Veš kaj je moj problem? Ja, veš kaj je tvoj problem? Veš kaj je moj problem? Veš kaj je moj problem? Da mene za avto, kritek me ne briga več. Ok, in ko boš imel Porscheja, bo bil čist? Ali bo tudi rato nek krasti? Po mojem bo tudi krasti postal. Kaj me briga, stari, vse fucking avto. Ja, ma kako ti uživaš v njemu sedeti in vidiš tako krast? Se počutim bolj, veš, domačem krasti? Ne, se ni. Krasti je zato, ker sem ga dobil že krasti. Ja, že da bo krasti, zato je krasti. Po drugem kolu se ne gleda v zobe, ne? Tako da, če ta zga dubu... Ne. Mislim, ne gleda se mu v zobe, ima se mu ko čisti. Sega, ni tako grozno, ampak pač problem je v tem, da je že star, sam to je. In pač, veš. Ne, ni to problem. To ni problem. Dobro ti nehaj, no. En vikend bova šla lepo na selfa in ga bova... Se drago, imam tlep aromat, sesalec. No, ti pa vse. Ti pa vse. Meni je tako to vsaka potrata časa. Ok, zato ker imaš denar, pelješ v avtopralnico in ti izčistijo. Me sram. Ja, ti si že na uni točki, ko... Sem ga peljal enkrat, kjer na zadnja vrata se zapirajo sama. In sem nekaj zjemala. In sem prijel v čistilnico in mi rekla na vodoroma, kaj sem pripeljal. In jaz sem dobro, kaj ne bom več. Zadnjič premaknem jaz njegov avto. Bunkica od menjalnika ostala v roki. Vrata kljuka ostala mi na pol v roki. Vrata so mi sama zaprla name. Če on je avto, ne vem. Kaj bo dogodivščina, pol njegov avto vozite dogodivščina, ker nikoli ne veš, kaj se bo zgodilo. Zadnjič sem hotel menjati brzino in tipuna kuglica si me nekaj odkačil in sem tako čez cel avto izletela in jaz sem fuck stari, mi je ostala samo ročka, je ostala, razumeš? Jaz sem bil dobro, what the fuck. Ne, pač moj avto je pač star. In me ne briga toliko za njega, drugače pa ja. Vse ostalo pa probam med popravljati. Lej, dokler se voz, ne, pa dokler te prepelje. Ne, pa servisiram ga tako mehansko, menjam olje in te stvari, ne, valjda. Upam, da nove začele bremze same delati, veš, ali pa gas. A da nehale delati, to je bolj problem. To bi bilo pol malo. Ne, nove gume imam, stari, vse kar je, veš, vse kar je ključno je, no. Drugače pa ni tako več, če ga voziš po noči. V tem mi ful lep zgleda. Kaj je bila prvotna privoda? Kaj je bila primarna ideja? V bistvu to, da nisem imel rad umazanih superg. Ker greš ven, te polijajo, te pohodijo,
Rad imam bele superge, imel sem jih in se veš, srednja šola, pač nekako prosiš starše, dobiš ene, mogoče dvoje superge na let, začne se malo ven hoditi, gor dol, si še malo neizkušen, ne veš čist kako, kam, zakaj. In pol pač sem jih pucal in sem nekako sam pogruntal, kako, kaj najbolj deluje. Pa smo pa frendi začeli sprašvati, ne. Kako imaš tako bele teniške? Kako zrihtaš? Pa veš, ko poveš prvič, drugič, tretjič, petič. Si že pač paremo. Ja, ne da se ti več. In pa sva še v bistvu to nekaj let kar trajalo. In sva ženo videla tudi, da je imel Jason Mark imel pop-up, neko čiščenje v New Yorku enkrat. Je bila dobra ideja in že prej je bilo tako, ok, pa se ti bom jaz zdaj men, pa ti bom nekaj zrihtal, pa so pa dejansko pač mal bolj pomislena, da mogoče bi pa to pri nas šlo, ker koncev sneaker kultura se pri nas fajn razvija, se še. Veliko ljudi pač ima radi superge, zmeri več tega in sva rekla, zakaj pa ne bi probala. Tako da v bistvu tako, no, so malo predstavljali idejo o frendom, so rekli, da jim je cool, pa od tega naprej, ne. Pa nekdo je pomagal pri logotu, nekdo je pomagal v bistvu postaviti cel, kako bi najbolj si olajšala s tem, da pač nekje treba te superge pobrati, jih dostaviti nazaj, tako dalje. Tako da prvi nam je dal pol tudi v bistvu priliko Rok iz One Waya, tako da shout out One Way, škoda, ker se je zaprl One Way in smo tam začeli s prvim prevzemnim mestom, no. Kdaj je bilo to? To je bilo, se pravi, 6 let nazaj, 2018. Ja. Okay, čakaj, 2018 je 6 let nazaj, Jesus. Ja. Ne, sorry, 2017, lanske smo imeli 6 let, ja. Tako da 6 uspešnih let lahko rečem, no. Zdaj ti meni povej, čakaj se malo vrnemo nazaj. Ja. Ti si šel žurat v mladih letih s tvojimi najjačimi patikami, ker jaz vem, ko sem hodil na žurke, ne moraš priti z nekimi salamonkami žurat, moraš ići vedno s hudimi, ampak ne s ta hudimi, ki veš, da jih boš uničil. Da moraš me te ne zažurat. Ja, veš kako je tudi, ne. Takrat, ko sem jaz hodil žurat, ne, smo malo pač razlika v Emšotu, ne. Pa takrat, ko sem jaz hodil žurat, so bile pač moje kao najjače patike, so bile Adidas Superstar, pa Nike Forske. To so dobre, ja. Ja, superge, valjda, ampak veš, če si hotel imeti, kakor se rekel, imaš ene, mogoče dvoje, pač greš v tismo ven, ne. Pa kar se zgodi, se zgodi. Kaj je bila boljša kvaliteta takrat super, ko zdaj? Ja? Dejansko? Definitivno, ja. Okay. No, da me zanima. Da so zdržale boljše usne, boljš narejen, tudi pač kvaliteta, kako je zašit, zliman skupaj, vse se je poznalo. Zato, ker jaz lahko rečem, recimo, in pri Forskah in pri Superstarkah se mi niso nikoli, recimo, da bi usne po poku na prepogibu. Res? Ja, to se zdaj dogaja, ja. Ja, to se zdaj dogaja, ali pa da bi se, ne vem, odlimil pod plat tukaj, ki je pa zašit pri prstih, ali pa kje, pa se mi res ni zgodil, pa sem jih res nosil orang skoraj vsak dan ali pa vsak drug dan, več let pa tako in se to ni dogajalo. No. Pač, valjda, porumeni guma, to se itak zgodil sem čez leta, ampak je bila boljša kvaliteta. Tudi manj napak je bilo. Zdaj doskrat dobiš sploh pri teh, ki hitro delajo te Jordanke, ki hitro prihajajo, recimo sploh te Reimagine zdaj, ki so prišle, ki jih manj gor. Se je veliko ljudi pritožvalo, da so dobili že z napako, tako da quality control se je poslabšal. No, prej si imel druge čevlje v bote. Ja, prej sem imel druge v bote, ja, zdaj sem pač te, zato ker te so zdaj najnovejše, ker sem jih v bistvu dubu, tako da shout out Ghostbasket, ki je dal celi familiji superge, tako da ja, zdaj sem druge. Ker tudi, veš, pol je tako, malo rataš fanatik glede tega, pa imaš tako kakšne čudne fore svoje. Jaz imam recimo to, da v določenih supergah ne vozim. A ja, ker zaradi stiskaš. Ja, zaradi sklopke, pa tako naprej. Ja, in pač v določenih ne vozim, pol čez čas, ko jih že kaj, pa to pol, ja, ampak drugače pa ja, doskrat ne, no. Tudi jih obujem samo za kakšne pač tako posebne priložnosti, kakor je to danes, recimo, ne, ker pač je posebna priložnost, da lahko priješ na člani podcast, ne, tako da, shout out. Kaj pa recimo za poroko? Za poroko sva imela custom lepo, sva imela pa takele, kakor imaš ti, se pravi Jordan, Enke, Low, White on White, pa nama je Ana The Royal, tudi pogledajte na Instagramu, custom naredila, tako da sva imela gor še datum poroke, pa začetnice lepo, ja. Jako. S tem, da pač sem jaz Andraž, žena je Jana in sem imela tako na Petra, da ko si skupaj stopil, pride J pa A, pride ja. Ja. Cute. Ker je rekla ja, ne, ko si jo vprašal. Jaz tudi. Je mogla leti jakre, so bile superge že z jajem. Koliko imaš kaj v kolekšnu? Tam, kaj bi rekel, 25-30.
Nimam zdaj preveč, ni zdaj tako, pač so pri nas pač v Sloveniji ljudje, ki imajo veliko več, pa tudi veliko boljše pare, pa tako, ker je enostavno mene ta hype okoli določenih superg me pol prej odbije, kakor pa da bi pač kaj hotel, tudi težko jih je dobiti, zdaj kakšnih lahko prej, kakšnih kasneje, pač folk je to celo znanost iz tega naredil, vsaka jim čast, res. Jaz nimam niti cajta toliko za to, tako da pa tudi pač stroškovno je karoran, enkrat, ko imaš otroka, je težko pa vsak skupati. Otrok ali čevlji, ne? Ja, nekako se mi zdi, da... Jordanke? Tako da... Mislim, lahko otroka nosiš na nogah. Je pri nas folk, ki ima 200 plus, ne, pa ima res take pare, težko dobiti, ne. Kakšen je brand, ti mogoče malo bolj poznaš, ki zareče najbolj komod? Najbolj komod? Ja. Odvisno. Spet je to, ne, odvisno... Ajde brand, kakšen tip superg, no tako, kakšni pač modeli in to, kakšni bi ti rekel? Ja, veliko ljudi prisega na New Balance. Res? Ja, New Balance, da so ful udobne superge, tudi kvalitetne. Potem Yeezys, vsi govorijo, da so zelo udobne. Sploh te 350, ki so meni osebno, Yeezy superge niso neki všeč, ampak so kvalitetne, ker kukor pač smo jih čistili in tako, kar sem jih dal čez roke, je zelo kvalitetna superga. Ja? Ja. So ne take rebraste, ne, so te 300? Tako, ja, v bistvu ta meš je gor, ne, cela superga je. Spremno zgleda ful tako, da se uniči hitro, pa se ne, ali kaj to reči? Ne, se ne. Glih to, mene je tudi to presenetilo, ker sem jih doskrat pucal, pač itak midva kačistva, pač je, poglavitno je to, da se superge ne unič, zato ker je brez veze, če ti pucam, pa ti je unič, nima pol smisla in tudi pač povemo, kjerikoli stranki, če pač pride do tega, da tukaj pač ni šlo, ker če bi še kaj več bi lahko uničali, kaj ne. Tako da jaz sem bil presenečen, no, ker sem prvič v bistvu to dobil, sem bil zelo presenečen, pa ja, vsi pravijo, da so zelo udobne, tudi Adidas recimo te, ki so bile Boost, pa NMD, to je zelo udobno. To so moje tipo favorite teniske, to je tako fucking komod. No, evo, to meni je nekaj najbolj komod. Ja, to mi vsi govorijo, meni ni všeč oblika. Oblika tudi ni lepa. Ja, meni je všeč, meni so hudi. Meni je, veš, recimo, jaz sem še ta malo bolj old school mogoče varianta, meni so všeč recimo te neke klasike, meni zelo udobna superga recimo je Nike Cortez. Run, Forest Run. Prav, pač je dobra superga za poleta, pa tako. Kaj neki veš je usni in to je še vedno zaprto za poleti, to meni... Ja. Še nam diso izplatne in tako, ki so izplatne, so komotne za poleti. Ja. Recimo, škaj, mene to ne moti. Okay. Zdaj pač kakšne to mot mene osebno ne. Zdaj ja, če imaš pač rad za to, da bolj diha vse, pa tako, če imaš mogoče z te ali pa če ful švicaš, valjda, pol raje vzameš nekaj, ko so izplatna ali pa pač da bolj diha. Zdaj pač za polet ne boš pa glih forsic, boš tudi pač zgor v njih. Ne. Zdaj meni osebno recimo forska je tudi dosti udobna superga ali pa superstarka tudi, ampak to je meni, ne. Dosti jih prav, da jih mogoče ni. Až ti so odvisno pol, tudi kakšna noga je, oblika noge, pa tudi kaj počneš z njimi. Če boš sedel cel dan, so vse udobne. Meni je najboljše za poleti so mi Birkenstockice. No, ja, vidiš, ja, hudo. Až kaj je meni dobro za polet? Top, recimo. Nike papuče. Ja, vsi so ful komod papuče, Jordana tudi sem proval zadnjič. Pa kaj mi je všeč, recimo, če imajo noter tisto blazinco, ki je mrka blazinca not. To mi je ful dobro, ker recimo imam tudi Adidas, une Originals, so mi pol pretrdi spredi, ker je samo pač Imaš Birkenstockice, nimaš verjetno. Ne, to pa nimam. To te ne vidim v tem, da vidi to. Jaz se tudi ne vidim v tem. Ma pa žena pa tudi prav, da so top. Jaz dvojne, mislim, da imam dvojne. Ja, dvojne imam celo, ja. Ne, so mi tak poletni, ful so komod pač skozi. Ampak lih to, meni je ful... Ne mora jih vsak fura, to je res. Ja, to seveda, ja. Jure. Ja, jaz sem tak deadly stil. Ja, pa on ima, veš, wide spektr, ne, tega. Veš, od Birkenstock do Jordan. To kar pokrije. To kar pokrije. Meni je problem to, ki meni... Osebno nisem za te Jordan papuče in Nike papuče. Okay. Meni so lepše Birkenstock, ampak te so ful bolj komod. Ja. Ful so narejene za komfort, stari. Ja. Te so za lepo zgledati in rata trda noga po enem cajtu. Kje je? Bolje tako, ne? Po se odločaš, ne? Če greš pač, ne vem,
polet na dejt nekam tako, pač ob morju, glede na to, da ste kle na Primorskem na ribice pa neki, boš Birkenstock lepo obu, da boš malo zgledal mogoče. Če ne, jaz bi supergi, ampak ok, vsak mu svoje, kakor smo rekli. Če bo šel pa pač, ne vem, samo do kolega ven neki, boš pa pač če Nike recimo dolgo, ne? Ne vem, jaz to tako gledam. Mislim, ti kaj oblečeš, vsej. Veš, če imaš neko bolj trenirko, valjda bolj paše. Čeprav po te Birkenstock te svetno nosim. Ali študiram, ker se mi držaš vsemu. Tako da ja, to, recimo, veš, kjer moram tudi še reči. Nike Maestro, mogoče dosti folka ne pozna, pa tudi Nike Up Tempo, to pa pač poznajo. To so oboje od Scottie Pippena, superge in so tudi presenetljivo udobne. Se spomniš nekih Nike Roche? Ja, spomnim se. Te sem jaz, meni so bile tudi komod. Te so bile tudi udobne. Ja, en čas so bile full. Par let je bilo samo to, se mi zdi. Samo, ko jih pogledaš za nazaj, so full basic superge. Navadna teniska. Navadna teniska. Ja, full basic, ja. Ampak so bile tudi udobne. Vem, da žena jih je tudi imela, ja, in so bile tudi full udobne. Jaz sem tak stil kot tvoja žena. Kakšne so bile take najbolj vija, škife, umazane, ki ste jih rešili? Tako res, ko ste dobili, ste samo bili, to je za usmetih. Ja, mislim tako. Doskrat dobiš superge, dobiva superge, kad dosti folka misli, da so mogoče umazane, ampak so samo toliko pač že zjebane. In se pač ne da pol tega spucati, kakšni tudi pričakujejo, da bo zdaj to kar čudež, pa je tako, če si mi ti prinesel pač 5-6 let stare superge, ki si jih vsak dan gonil, pa tam malo si šel po njivi, malo si šel žurat, malo si to, ne bo ne vem kaj iz tega ratal. Seveda je razlika, ampak ni pa čudež. Smo pa tudi imeli, ker je bilo tako, ko sem bil jaz sam presenečen, ker so jih spucala, ker je bilo tako, wow, ok, to je pa res ratal. Recimo glih te Yeezys 350 so bile... Ja, ki je reto gre notri se... Ja, in so modela hotel, me se neki v bazen vrš, ne vem kaj sem mi razlagal. In je v neko lužo zagazil, bile so bež barve, črn blat je bil čez celo supergo. In je šlo dejansko vse ven. Jaz sem bil ful presenečen. Pol recimo Jordan, Enke, UNC, se pravi bele, svetlo modra, pa črna neka, je tudi ne vem kje po neki nivi, v glavnem blatno, čist. Mislim, da sem več blatov znotri van spravil, kukar na kakšnih tako celih res. In so se spucale v nulo. Pa se izunaj nekako bi še šlo, ampak pol, če je to še notri in vse tam... Veš kaj je, pol moraš pač večkrat čez ta postopek, ne. Zato, ker je glih to, kakor smo rekli, dobro so, kvalitetno so narejene te Yeezys in je tudi ta mrežca, ki je, se mi zdi, da je toliko enih plasti tega, da vsem zadrži, ne prija čez in čez, ker je tudi noter pač nek blago, pa tako. Pa dosti je, kako bi rekel, odprta ta mreža, se pravi, te znake lukne so dosti velike, ker v kakšnih pol, a veš, tega ni in se je res zažrenot in tam pol res nimaš kaj, ker ne more niti pač ven svinarija pridati. Kaj, dati teniske ustroje ali ne? Nikoli. Jaz nikoli, ne, sorry. Ne, zato, ker pač, veš kaj je, se vsi pravijo, mislim, vsi pa kakšni, ja, se je samo za pol ure pa na hiter. Prvo kot prvo, cela superga v vodi. Na 30, v polšter od košina, notri daš prevleko, cak in... Veš kaj je, recimo, jaz sem tudi to naredil, ker sem se začela ukvarjati, sem tudi to naredil z enimi superstarkami. In čist moja izkušnja, kaj se je meni zgodilo, recimo, ker so se posušile, se mi je po platu krivil. Ampak ne tako se pravi, da je superga ratala kaladica, ker se tudi pa zgodi. Meni se je vkrivil pod plat, se pravi po dolžini je šel na vzven. Ja, tako neki na postran in ker sem hodil, me je motil, ker je bilo čuden in me je prav motil in pol čuden tudi hoditi začneš. Videl sem, ne vem, da gre lim, recimo, sploh če je kakšen meš, pa to gre lim ven in gre pol polnemu mešu, tega ne moreš stran pa spraviti. Recimo, lahko se kaj odlima, lahko če jih dobro ne posušiš. Odlima se, sigurno. Ja, če jih dobro ne posušiš, veš, ti lahko to pol noter začne se vlaga nabirati, pa gnit, pa začne smrdeti, pa tako. Veš kako kad cunek daj postiš, pa ne obesiš ta prav cajt, ker smrdi po nekem kislem ali ne, sploh ne vem kva. No, veš, take stvari. Tako da pač, ne vem, jaz raje tega ne delam, pač lej, vsak mu svoje, spet še enkrat. Odvisno tudi kašni. Jaz platnene si upam, te usnjene si ne upam. Ja, ne, jaz tega ne. Kukor sem rekel, jaz sem dal pač usnjene superstarke, se mi je to zgodilo. Platnene, ja, ne vem, pa kakšne all-starke ali pa tako, valjda, lej. Čeprav all-starke sem mi razpadle. Sem jih dal na preveč, ja, sem dal na preveč.
Ja, če si skuhal, pol Ja, mislim, da so vse neki odlepili. Na 90. Veš, sem naredil več. Za 2 uri. Da vidimo. Bele so bile. Ja, kakšne so bile pa, kaj si jih dal not? Umazane. Okay. Bele so bile, ampak odlepljene. Ja, no, Na 10 delih bele. Ja. Ne, bolj se je odlepilo ono spredaj, se mi zdi, veš, podplat se je odlepil. Ja, vem. Ja. Jaz sem vedno imel problem s temi patikami, kako jih imeti bele čiste, ne. Ja. Jaz sem prvo gotovo, da najboljše deluje v bistvu, da jih imaš več. Ja, rotacija. Da imaš v bistvu, ker jaz sem hotel imeti vedno bele Air Forcice. Jaz sem imel 3 pare Air Forcic in mislim, da na 2 leti ni več rešitve od Air Forcic. Pač ne moraš več rešiti. Če jih vmes ne čistaš polja, ni rešitve, ne? Drugače bi se dalo. Ja, zato ker pač glihune, v katerih sem jaz prišel, se niso Forcice, ne, ampak so pač bele Jordanke 9, jaz jih imam 9 let, te superge. Wow. Ja, 9 let jih imam. Jaz doma imam recimo šterke, se pravi ta model Columbia, ki so bele z temno-modrimi detajli. Vse, kar je ta del, ki je tukaj siv, je tam bel in začne mačkanje začel oksidirati. Se pravi, da ni več bel, da mačkanje bež proti rumeni ratuje. Ampak drugače so pa... Kaj pa podplat, lim in vse drži? Ne, drži. Pa meni se obrabi podplat, ker imam toliko kil. Ne, veš kaj, tudi kukar si rekel, mogoče tako hodiš, ampak tudi kukar si rekel rotacija. A veš, jaz ne nosim teh superk vsak teden, ne, recimo, a veš, ampak jih menam in pol pač enkrat pridejo na vrsto, mogoče nekaj časa, pol ne in to se tudi pozna. Koliko je neka zdrava rotacija, koliko parov je dobro, da imaš? Čisto odvisno, tudi odvisno. Ajde, ne tenisko obutve, tako. Tedensko obutev, ja ne vem, jaz čez teden recimo 3, mogoče 4. Pare, da tako nosim, pa odvisno pač, nekaj imam za na job, nekaj če grem ven, nekaj če moram s tamalim na igrišče ali pa kaj tako, pa čisto odvisno tudi za kam jih imaš, ne, kaj z njimi počneš. Ne. Jaz imam problem, da ko sem si nabavil te, so mi postale toliko všeč, da si mi povsod nosil, na fino, na nefino, na ven, na ne ven, povsod. Veš kaj bi meni problem pri tem, ko sem imel to rotacijo teh belih patik? Problem je bil v tem, da pol se je zgodilo nekaj spontano in nisem bil prepričan, če bi šel zaradi superk. In pol sem rekel, pizda, raje me ne briga in grem kamorkoli, kot da sem sekiral, kjer je superg, če hočem nekam iti. Veš, to je pol uno, da ne bom zdaj zaradi superg bil uno, veš, ne bom šel ven, ker imam bele Air Force, stajam, da si mi ne, veš kaj je nekaj, ko pol nekam priješ, je čist druga scena, kakor si mislil, da bo, po običajno ali pa po možnosti malo bolj umazala, kakor si mislil, da bo. In pol ti tam hodaš po jajcih, uživaš med tem, ker se ima folk cool, ne. Ampak lej, takrat pa pač riskiraš, pa veš, da lej, itak, da so klinik pozitiv, tako da ni nobenega problema. Zato sem že včeraj v cirkus, če ne bi šel. Evo, to je to, prav sem bil, gremo domov, ne, jutri pride član, najde lahko gremo. No, vidiš, recimo glih, zdaj je bila fora, nama je Masaja prenesla par superk in je prenesla tudi bele forske, ne, ene so bile umazane. In ko pa se je kle dogajalo, ja veš kaj, jaz pa psa s temi vam pelam, pa tako, joj, a res glih z belimi forskami, nekaj črne vzem pol za psa, ampak pač, a veš, tako je in vsaka čas pač, da folku pač tako, da lahko to naredi in lej. Ti ne bi mogel. Ne, jaz ne bi, ne, meni ne bi dal, res mi ne bi dal, ampak to je, a veš, to je pol že malo tega OCD-a. Ja, professional. Ja, pa tudi to, a veš, pa vse, ker že tako, že ta malo mi kdaj reče, da oči teh ne bom obul zato, ker so umazane. Ojoj, created a monster. Zdaj pa imamo, ne? Kaj tvoj mali je tudi malo sneakerhead ga čiste, je drip na nogi? Ma par superk, ma takih, ni zdaj, da bi ne vem kaj, zato ker itak noga raste, ker nikoli ne veš pri teh tamalih, koliko bo zdržal, ne? Ampak, veš kaj, je čist zato, ker naju vid, ker pač tamali so spužve in lahko mu ti 100krat ali pa 1000krat eno stvar poveš, pa bo mogoče sam enkrat videl, pa bo prej dojel, kakor mu skozi govoriš. Ja, špolka vid, on meni reče, oče, bom lahko jaz svoje superge očistil. Lahko, lej, bo skupaj ti bom pokazal, a veš, pač probi, ne. Kakor sem rekel, včasih tudi reče, teh ne bom, ker so umazane, ne. A veš, in pač vid in mu je to nekako, ne vem, pač zdaj prišlo v kri ali nekaj. Ni bilo z namenom, tako bom rekel, da bi pa zdaj mi dva, veš kaj, zdaj moš pa pazati, ker otrok si stari. Teči v blato. Ja, valjda, stari, vse se noč, če treba, veš, vse en mi je, valjda, kva pa. Ja, itak. Veš, da meni prav en tak
father-son moment mi je bil, ko me je moj stari prvič kazal, ko se čisti čevlje. Tako namazati čevlje, skrtačo, krpo. In ono je bilo reči tako, veš, ti kaže, ko se brije in ti kaže, ko se čevlje čisti. No, vidiš, to imam tudi jaz, mogoče glih zaradi fotra. To malo pač čiste superge, ker isto, on mi je pokazal, kako pač očistaš čevlje, seveda pač v tistih letih superge so bile bolj, niso čiste supergne neki, ampak pač čevlje je ful lažje čisto kot superge. Seveda, itak. Uno je mišljeno, da jih tako, ne, ampak superge pa je več škode narediš, če ne veš, kaj delaš kot koristi, se mi zdi, ko čistiš. To sem jaz opazil, več škode sem naredil vse. Sploh recimo, doskrat, ko folk reče, pa sem videl jaz na netu, sem pa jaz to probal, pa je tako, kaj si videl zdaj, pa kaj si probal. Ker včasih so take stvari, ki pač ne gre čez, a veš, in z neko, ne vem, varikino podplat barvat bo sam porumenel. Jaz sem enkrat s pužvico, zelenim delom, šel na belo. Jaz sem tako vidim, zakaj je zdaj to zeleno in pol roza nastalo na nek delih. Jaz sem bil samo... Ne narediš več škode, kot koristi narediš. Ja, lahko več škode, kot koristi narediš, ker dosti stvari pač je na tega, to, kar vidiš na netu. Mador, Aeroforsica je, da še nekako vzemeš mokro krpo in nekaj pobrišeš. Ja, to se da. To grem najdlje. Veš, ki pol ostalo, vedno bom naredil škodo. Ker vedno. Veš kaj je tudi, pa dobiš ta čistila razno, že dobiš, ko lahko dejansko sam doma, ker pač ni, ali pa samo tako kakšna krpa voda, ti lahko z dobro krpo, sam da ni mogoče pač ostra. Preostra, pa preveč groba. S krpo pa z vodo ti lahko narediš ful. Sploh pa, če pač imaš to, jaz recimo svoje superge, kar nosim, jaz jih mogoče 2-krat, 3-krat, 4-krat obujem, nosim, pa jih pa spucam. Ampak zato meni vzame, da jih spucam glih 4 minute. Za en par je to tako, pustim, da se posuši, ne vem, namažem, našpricam karkoli že, pospravam v škatlo in naslednjič, kar rabam, imam pač sveže. Kaj najbolj bedno je, ko odpreš škatlo ali pa nekaj si zamisliš, da je in je tako, niso čiste, stari. In to mi je včasih pač... Meni je ful taka neka meditacija, ko jih pucam. Jesus. Ne več. Maraš tako, se usedeš, spucaš in pol veš, da je čisto. In to je mene naučil pa moj nono, mi je pravil, on iz vsake žurke imel enega motorčka, ali je prišel benih, ali je prišel 7, vedno ga je spucal, da se je svetu in pol ga dal v garažu in pol je šel spat. No, vidiš, to je pa old school, to je pa una disciplina, ki so vedeli, zato, ker so ocenili stvar. Ja, to, jaz ne cenim stvari. Ja, ker zdaj je toliko stvari dostopnih in vsega, kot sem rekel, recimo, zakaj sem jaz to pogruntil, ker smo žurali, a veš, takrat je bilo, kot sem rekel, takrat je bil wow, da si lahko ti superstarke ali pa forske. Jaz se spomnim, ker so forske prvič prišle k nam v Slovenijo, sploh v Štacuno. Ko jih je imel pol One Way prvi, recimo, pa smo bili vsi tako, wow, hudo, kar Air Force One smo dobili. A veš, recimo, vse si lahko naročil, samo takrat to še ni bilo toliko, da bi zdaj kar nekaj naročeval, pa tako, a veš, gor dol. In je tako, da pol bolj cenaš, ne, in zato, kot sem rekel, pač mat ni imela denarja in pol ene, ki si duvo, pač, to zdaj pač jaz moram nositi in če hočem, da dobro zgleda, moram jaz nekaj narediti glede tega, ne. In je to, da pol cenaš in ti pride pač, tudi, veš, nekako ti pride pol ukrito, ne. Zato jaz pol svoje, veš, lahko na hitro spucam, recimo, ne. Meni je tudi fajn, kot se rekel, tepe meditacija, ko to pucaš, recimo. Meni je ful dober, ko delam pol to in ko pač, ne vem, delam po 2-3 ure, recimo, kakorkoli, mi je dober, ker ful muske zraven poslušam. In mi to paše, ker pač včasih sem mogoče ful več lahko poslušal, pač itak, ker ni bilo tamavga, ker ni bilo joba redenga, ker ni bilo žene, ker tako imaš več časa, so tako stvari, zdaj pa tudi pač toliko več stvari ven pride, rad imam musko, rad poslušam različne zadeve, pa kaj novega odkrivam, pa tako. In mi je dobro, ker takrat imam pa pol cajt. A veš, in je cool, zato ka slišiš, kaj pa je to, malo pogledaš, zdaj bom pa album poslušal. Ja, ni problema, itak so zdaj albumi po 10 komadov, 35 do 45 minut, top, lahko 2 ali pa 3. Veš, preposlušam. Tako da to mi je recimo ful dobro. Ali pa tako kakšne podcaste, pa tako take stvari, ali pa ne vem, kakšne stvari pa kakšno kvazi, da ne vem, da kaj gledam, glede superka, pa glede čiščenja, ali pa če se tazga, če me kaj zanima, ali pa če se pride, pač zraven poslušaš, ne. In ker mi je toliko že malo v avtomatiko prišlo, to, kar delam, sem lahko pol tudi toliko skoncentriran, da dejansko slišam, da si zapomnim stvari, ne, tisto, kar poslušam, ne. To da pač malo izkoristam pol tako za te zadeve. Kaj imaš kakšen tak fun fact o sebi, da nam rečeš in mi bomo bili,
what the fuck ne bi rekli. Tako, ok, veš, imam teniske, čistim teniske, malo tako v tem stilu. Veš, da zdaj rečeš, wow, kaj, tudi to dela neki. Fun fact o sebi. Ja, ne vem, dobro vprašanje. Zdaj, sploh ne vem, če me kdaj kdo vprašal. Ful dobro vprašanje. Ne vem, fun fact je bil včasih, ko smo še repali, pa tako, da sem si lahko tekst ful hitro zapomnil. Ti si repal? Ja, jaz sem repal včasih, ja. Če ti to veš? Nisem vedel, ne? Neki, ga tako gledaš, kot da ja, nisem vedel. Ja, jaz sem repal včasih še s friendom, best friend Pero, shout out Pero. Ja, smo repali včasih in je bilo to, da če smo tekst napisali, pa pol, če smo šli snemati karkoli, sem se jaz včasih hitreje njegov tekst naučil, kakor se je on svojega. Tako, s tem, da sem pač tudi svojega znal. Koliko časa si repal? Dolg, stari. Prvič sem posnel komad v 7. razredu osnovne šole. Za ŠKL Demo Hit. ŠKL Demo Hit je bil takrat še glih en let prej, sta The Deuce so posnel, pa naslednje let smo pa mi neki posnel. Katastrofa, stari. Cringe moment, zdaj, ko pomislim, ampak pač tako se je začel še v angleščini, smo snemali, zato ker je od frenda Jurica, ki v bistvu v Zagrebu živi, brat je bil DJ Chromatic, tudi pri nas je dosti svetovljen. On nam tekst napisal, pa bit naredil. In smo šli, se pravi, Jurica, da, pa še dva moja sošolca, en Adel, pa Goran, pa jaz, in smo šli posnet za ŠKL Demo Hit. In smo v To je Slovenska košarkarska liga, ne? Ja. In smo v 8. razredu smo pol nastopali na šolskem plesu in smo repali ta komad, repali smo komad od Loonies, I got 5 on it, v 8. razredu osnovne šole. God damn, to je tako malo neprimerno, no, zdaj, če pomisliš. Ne. Se spomniš kakšne lirike od tega vašega prvega komada? Ne. Ne? Okay, ne. Lih prej si fleksa, da si se spomnil te tekste, ne? Včasih, ko smo še repali, pa je spomin pač bil tako. Zdaj, mislim, težko. Vse se spomnim, pa tako, pa če bi slišal, se pol dosti hiter, pač tako kot muscle memory, no, ampak včasih to, ko smo pa res pač snemali, pa to, ne vem, ko bi rekel 10 let nazaj, recimo, kaj tazga, ja, je bilo pa res tako, da sem si lahko zelo hiter zapomnil vse in tako in sem znal. Ali pa če sem poslušal CD-ov drugih, pa tako sem zelo hiter pač znal. Tako mogoče to, evo, fun fact. Ma ti je bil to tako hobi, ali si rekel, da igramo mi to prot malo bolj resno? Nekaj smo hoteli malo bolj resno, pa pol v bistvu situacije, pa tudi pač čisto sama dva sva tudi kriva za to, da ni nikoli pol iz tega mogoče res bolj resno prišlo. Ampak tako pač, ja, ne vem, še repali smo, bili smo z Badalami, to so pač modeli iz Jarš, Pace, Pi, Bones, Diz, to folk pozna, recimo, poznal sem, kad se furo, došel sem jaz poznal v 7. razredu osnovne šole, preden je bilo 5 Minutes of Fame, pa komad Dos vas mam. Ja, veš, tako, to zdaj malo sem svoj emšo povedal, ampak ja, tako, pač take zadeve, bila sva pol člana Datura, Kruja, ne vem, z Nipketom pa zdravljami se poznamo že ne vem koliko časa. Od Nipketa mlajši brat je bil moj sošolc v srednji šoli. Tako, ja, ful povezave, MK pa Tekoči kruh pa to poznamo že ne vem koliko časa. Drila poznam že dolg. Pa pač pol, a veš, preko vsega, ki spoznaš pol, pač nekoga naprej spoznaš in tako naprej, ne. To slovensko rap sceno hitro jo spoznaš, verjetno. Se je par likov, ne. Veš kaj, vsi na sceni, jaz sem li govoril z Istricom na rojstnem dnevu. Reper, ne? Ja, v mladih cajtih, čak. Zdaj vaša red. MC Striko. Ne, malih to kot zreč, mi enkrat, ko si v neki sceni pač poznaš ljudi, ti tako, zdaj, poznaš ljudi, on je rekel, ja, v mojih študentskih letih sem ga tako žural s Kavaca. Oni so bili tam igralci in mi smo pač bili z njimi in ga hengali. In tako nekam te random ljudi, ki spoznaš, vidiš, fuck, Slovenija je majhna malo. Ja, Slovenija je ful majhna. Recimo, no, Kavaca, s katerim Kavaco je žural? To starejši, verjetno. Ne, s tem, ne uni star, uni... Srednji. Je Sebastian. Ja. Ne uni star. Jaz njega tudi poznam, zato ker pač je v bistvu nek connection prek frendice od moje, ki sta pač par zdaj že nekaj let. Poznam pa pač tudi sina Vaca. Ja, on je pač repa. In je tako zanimivo v bistvu, ker nekako se z obema pogovarjaš, pa tako, ne, kako pač kakšna, da sta fotor pa sin, pa ti si zdaj kle nekako, veš, lahko unga srečan, če gremo z njim, ali pa če grem vam
imam pa srečan tam avga, pa grem pač na njegovo predstavitev plate, pa tako, no. Ja, hud je, Vac je hud. Ja, svaka čast, Vac. Škaj, všeč mi je te mladi Nov pri nas. komat je doven, šaral 5 Ja, pa nov album tudi. Pejte poslušati. Všeč so mi te mladi, všeč mi je folk, ki dela pač svoje, pa ki se dejansko pač, ker svaka čast, pač moraš biti ti spreman za to, pa pač dedication, da ti to delaš in da se ti da s folkom obadati, da se ti da voziti po Sloveniji, pa pač imeti nastope, a veš, pa tako, ker mi pač, ne vem, naša ta generacija, ali pa tako, a veš, ne vem, Zlatko, jaz tudi Zlatko ta poznam že pač od preden je pač začel, ker je še betlu samo, pa ker je prosil, če lahko gre pač repat, pa pol, ker je tokrat prosil, je imel dost, pa je kar uletel gor na stage, pa je vzel mikrofon, pa je repal, a veš, tako, ja, ne, to so bili tako epski večeri, a veš, in se spomnim, in je tako, in svaka čast temu folku, ko se je za to odločil, a veš, ne vem, zdaj pač drill ga hara, stari, že ne vem koliko let, a veš, Obala, pa to Masaja, stari, harajo. Kakšen drive ima ta Masaj, jaz ne moram verjeti, stari. Ja, a veš, Capital Crew, recimo, Capital Crew, tudi, ja, svaka čast, a veš, fantje, ne vem pa kaj, Ezra pač je prek njih, ne, nekako, ali ne vem, kako pač ima ta čist connection, ampak, a veš, svaka čast to fantom, ki dejansko, ki delajo, a veš, ne vem, MK, stari, MK je OG naše scene, pa so to album za albumom je bilo, isto Zlatko, album za albumom, a veš, tako, mislim, to so pač fantje, ki dejansko ne zgubijo tega elana, pa zanosa, poleg tega imajo nekaj zapovedati. A veš, meni je všeč, če imaš nekaj zapovedati. Vse je super, tudi te komadi, ki so pa žujemo, pa je, nobenega problema. Ampak če samo to je, vse pač vsaj na temu, kar sem jaz rastel, meni vse v nekem določenem momentu mi pa pol moš vse nekaj povedati. Če ne drugega neka huda najava, nek hud koncept, ali pa pač komad, ki je mogoče malo bolj oseben, ali pa ti da neki misel, da se v temu najdeš, ker pač celo plato, jaz sem toliko že star, da jaz cele plate samo užureno, pa kako smo šli ven, pa smo se ga razbili, lej, been there, done that, ok, cool, stari. Kaj novega, ne. Ampak mi je všeč, veš, tudi njihov pogled na svet, pol vidiš, tudi tako spoznaš ti dejansko neke generacije, pa ja, pa človeka, a veš, pa tako. Tako da, lej, shout out, vsi, ki delate, stari, vsi, ki se trudite, sam delite, ne obupati, res, sam to, zato, ker pade motivacija, stari, je v bistvu ta neka konstantnost in ustrajnost, ki te drži pol gor, stari. Kaj tebe motivira, kaj tebe vleče naprej? A glede... No, sploh v lifeu. V lifeu? Sin. Sem vedel, da boš to odgovoril, ne vem, zakaj sem vedel, da boš to odgovoril, ja. Če je stari, ja. Ja, zato, ja, pa zanimivo... Mislim, stari, pač mislim tata, da se to... Škaj mi je zanimivo, da smisel, ko ljudje dobijo otroke, dejansko vedno pol to izberejo. Ma je res to, kaj pa prej, predtem? Predtem pa v bistvu... Veš, kaj dejansko toliko povozi otrok, neke tvoje prejšnje ideje. Veš kaj, kad ti nekdo reče, recimo jaz, ko rečem sin pa žena, mislim pač boljši life za vse nas skupaj. Itak stremiš k nečemu pač več. Zdaj pa pač, ok, koliko si zdaj za to zaveden, ali zdaj ti hočeš pač ne vem do kam pridati, ali si zadovoljen s tem, ali si zadovoljen z nekim, ne vem, počasnim tem premikanjem, ali bi rad vse nekaj na hiter, čisto odvisno. Ampak dokler, vsaj meni se zdi, dokler se ti premikaš, pa se premikaš naprej, pa probaš, tudi pač če fejlaš, stari, ni pač, it's not a loss, it's a lesson. Varianta, pač z vsega se lahko naučiš, ne, sploh pač z leta in z izkušnjami dobiš to. In v bistvu, ko jaz tako rečem, mislim samo pač nek boljši life. V smislu, jaz ne rabim imeti Ferrarija, pa Lambota, pa Bentleyja. Ne bi se pritoževal, daleč od tega, da se razumemo. Šuklinik zadaj. Ampak tudi škoda, kakšnega viška. Tudi škoda mene pripelje iz Ljubljane do sem, recimo. Ni nobenega problema. Kot tvoj Citroen. No, ampak, a veš, hočeš zato, da lahko mogoče nudiš, da potuješ, da več kultur vidiš, da lahko izkušaš stvari, da lahko otroku predstaviš svet in seb. A veš, take zadeve. Ampak spet ne. Pač to sem jaz, to si jaz želim, zdaj nekdo drug, mogoče si kaj drugega, mogoče je kdo zadovoljen z nečem, ne. Ampak se mi zdi tako, da to, rad bi tudi, glede da so v klinik sva skozi tako, da pač rada bi z tega naredila več, kar je samo zdaj, ne. Rada bi, da pač, da lahko živimo od tega, da se prepozna, da folk ve, da tudi vejo, zakaj to delava, ker v bistvu čisti samo iz ljubezni do superki in do tega, ker je tudi, pač se kdaj najde folk,
ne vem zakaj, ampak se počuti, da mora povedati, ja, se veš, se sem videl, ampak jaz to sam doma, super, svaka čast. Ful jih je malo takih, kakor ti. Veš, ni problema, ni zdaj tako, da bi jaz prišel do vsega, pa da, veš kaj, zdaj pa zdaj pa, a veš, dej pa, ni mi to, zato, ker jaz ne maram tega, če mi kdo tako usiljuje, super, če bom vedel pa vse in definitivno, če se bom spomnil, če bom rabil, te bom kontaktiral, a veš, in se mi zdi fajn, da to tako ostane. Tako da to nek drive je tudi tega, rada bi nekaj z tega naredila. Zdaj, če sva se že lotila, bi rad to uspelo res do konca, ker ima velik idej, samo pač časovno, pa tudi seveda denarno, finančno je pač gre malo počas, pa kakor smo rekli, v Sloveniji smo. Pač to je ful, mislim, katerikoli biznis delaš v Sloveniji, te omejuje z velikostjo. Ja. Še vedno imaš, če je 1% sneakerheadov, S tem, da ne bo pomote, sneakerheadi niso najna primarna, v bistvu stranke niso sneakerheadi. Bolj tako neki casual. Najna primarna stranka je več ali manj nek random folk, ki pač ima... Matej Rimanič, ki gre v cirkus. Tako, ne, res. Ker vsaka čas, vse sneakerheadi tudi prinesejo pa to, ampak moš vedeti, sneakerheadi... Oni so že obsedeni s tem sami, ne? Tudi sami zrihtajo, tudi, veš, so tako, kaj jaz, ne bo vse posod nosil, zdaj pa nekdo, ki pa mogoče ni, ampak so mu kul te superge, sam pač jaz jih bom pač nosil, veš, in tako, in več ali manj so take stranke, nama prenašajo stvari, ne. In, veš, pač pri nas je tako, manj je populacija, poleg tega pač Slovenija, država se vse bolj počas premika in polje. Se mi zdi tudi folk, kako smo začeli, veš, rabaš dalj časa, da ti folk zaupa, da v bistvu vsi super fino, fajn, ampak da bom jaz počakal, da bo sosed probal, pa bom videl, kako so sosedi zrihali, pa bom pol jaz, ne. A veš, to, tudi recimo, kadar smo na eventih, pa imamo to pač quick clean, ta stol, pa hitro čiščenje, je na začetku bilo tako, da smo v bistvu imela foro, da se je žena usedla na stol, pa sem jaz pol tam nekaj pucel, pa se nekaj delal, da je folk videl in je folk zagrabil, kaj pa je kle, očitno pa to lahko, mogoče bi pa še jaz probal, pa in pol so videli. In pol, kaj je folk videl, veš, se je naredila vrsta in so prihajali. In dejansko vsakič sem imel tam vrsto in gužvo in več ali manj na eventih se mi zgodi to, da moram pač parim reči, da marketing, sorry. Zdaj pač se že tako zgodi, da že, točno, vi ste, pa sem vedel, super, pa sem prišel, pa odlično, izvoli vse ce, ne. Tako da, tako je. Kako misliš, da bi lahko ta brand tvoj upgradeal še? Mislim, kaj so še te ideje, ki bi radi naredili? Prva stvar, ki je se pravi to, da je de-yellowing, se pravi ta oksidacija gume in to, da se bo to... Z onimi ledicami, ne? Da se tako, ledicami ali pa pač na soncu, pač glede na to, da smo v Ljubljani in rabimo ledice, pa določena pač neki preparati še, to malo... Po noči gojiš stvari, po dnevi imaš za... Ne, tukaj nismo. We legit. Pa treba imeti še side hustle. Da lahko tega financiraš. Side hustle, že to je side hustle. Side hustle za side hustle. Že tako spim samo po 5 ur, mogoče 6, če imam srečo. Pa vidiš, ki ti ne delajo lednice po noči. To je. Tako da, to vezalke svoje imamo zdaj, pa pač bo probala še, ker smo tudi ugotovila, da pri nas pač vezalke se bolj tako dobijo, dejansko pač za Forske, Jordanke, Yeezys in take oblike. Ko se vezalke umaže, jaz to ful, ne moraš si jih dati dol, moraš dati stroj. S tem, da se tudi doskrat ne spucajo. Še vedno črne neki in se vse prepletajo. In pol je tudi težko doskrat, ker je superga, ful dobro spucano in pol une vezalke in ne zgleda. Krasti. In pač pri nas težko se dobijo kakšne te vezalke, se folk tudi naroča pa to, ampak še nama prenese spucati, jaz jih itak moram dati ven pa nazaj not. Pa nameniš nove, pač lahko sam še rečeš, a hočeš nove ali ne, super, evo. 10 vri ekstra, bum. Vezalke, potem tudi kakšna, pač mogoče kakšen simple custom, da se naredi, ne zdaj pač nekaj risati, pa to, kakor sem rekel, recimo, kad delajo ta Thai Customs, ki je pa Ana the Royal, ki je pa Nataša Custom, ki so pač to res delajo take stvari, ki kako drži ta custom? To, če podrgneš malo, če stopiš v lužu, no gre dol? Ne, to so pač... Kaj lahko ti to pucaš? Ja. A res? Tudi mal art sta dve... Za cetonom. Ne, veš kaj, oni, veš kaj je, te Angelus barve, ki so pa vse te barve, ki so za superge, itak moraš ti najprej prepraviti supergo. Moraš še vrtno malo... Zato, moraš jo za cetonom to zgornjo plast dol dati, pa malo tudi mesija pobrusati, pa zato, da se pol ta barva prime. In tudi, se
prime barve, imaš ti nek finisher za čez. Ja. A veš, in je to vse Dejansko pač drži. pripomore k temu, ja, in sem že parkrat sem že pucal custom superge in sem tudi pač stranko. Si bil malo, še vedno si malo. Ja, itak probaš na Ja. delo, ker ne veš, ker sem tudi stranko sem vprašal, pač, lej, kdo ti je to delo, kako so ti naredili in ko mi je povedal, sem takoj vedel, ok, cool, vem, da oni pač cool naredijo, ker sem se tudi z njimi ali pogovarjal, ali sem videl ali tako in pol ti je pač malo lažje, ampak vsem pač probaš, da vidiš, ne, ja, valjda moraš paziti. In v bistvu tako, da kakšen custom, ampak tak zelo simpel, no, custom govorimo, kaj tazga, potem pač nek plan je tudi svoj čistil narediti, čez čas, to bi tudi rada naredila, pa pač imeti pol na koncu nek svoj plac, kjer bo vse to skupaj lahko bilo, a veš, vse povezan, da imaš ti tudi pač, ker zaenkrat imamo samo prevzemna mesta, ne. Kaj tipo, ko da priješ k barberju, priješ k vam, cak in... Recimo. Tipo isto imaš stole. Ja, veš, na hitro čiščenje, rabiš neki, se mi mudi, imam sestank, ne vem, moram grem na dejt, na hitro, 10 minut, cak, gremo dalje, ne vem, preneseš superge, se tam zrihta, hočeš nove vezalke, lahko zbereš, hočeš custom, lahko sam zbereš, kakor je Nike ID, ne, kaj si narediš, a veš, ne vem, rad bi čistil kupu, evo ga, tukaj imaš pri nas, a veš, take zadeve, ne, mrč kakšen, ne. Kako? Ne, kar nadalje. Ja, kakšen mrč tudi, a veš, pol svoj nares, ne, take zadeve. Jaz pomenil ful dobro idejo zate, ki mislim, da bi ful dobro šla. Povej. Mi se zmeri odprta za predloge. Ne, popravilo fucking superg. Ja. Pač tega ni. Ne, da ti nekdo popravi supergo, recimo, ne vem, neki, pač da popraviš supergo, pač da besedno, da veš. Ampak kaj je vredno? Restauracija. Restauracija superge, to mislim, da bi mogli. Tipo Air Forces, recimo, veš, saj drugi podplat, da imaš ti 10 podplatov, čeprav imaš vse številke. Ja, sam veš, kaj je fora, da po mojem se cenovno se ti ne splača. Zato, ker Focka je zdaj 110-120 evrov in koncev, če pa jaz hočem pa podplat, pa restaurirati, pa del, pa vse, potem te prija pa že, a veš, toliko enega denarja, da ne vem, če se pol to izplača. Čeprav Air Forces ti so vedno na zalogi. Ja, s tem, da vem, ampak a veš, drugo je zdaj, če nekdo hoče, ne vem, neke Jordan Brad 11, recimo zamenjati nek podplat, ker je pač prozoren podplat, pa je cel porumenel, pa bi rad imel res čist celega novega, pa se pol zrihta neka, ne vem, Jordanka, mogoče kakšen Donor pair. Ja, ne, veš, sam da imaš podplat, da je v bistvu kakšen mešal pa nekaj nečesa, da ni prav ta superga, ampak podplat pa lahko dol. Se imaš na YouTubeu full teh stvari in se da. Imam tudi frenda, ki je že par stvari pač iz Avstrije, šalal Darko, je že par Jordank sam zrihtal, a veš, pa tako pa pobarval, pa zamenil kakšno stvar, pa tako, ampak to je tesovno, potratno, pa moraš imeti tudi, veš kaj, moraš biti pol toliko skos v temu, da ti vse te dele nekako dobiš. Ja, to je fora, ne. eBay. To je fora, ja, a veš, in to je pol fora. In kakor si rekel, zdaj, če nekdo meni pride pa reče, jaz imam 44 cifro, moram podplat zamenjati, jaz imam pa podplat sam 43 ali pa 44. Moram reči, boš imel malo krajšo. Krajšo supergo. Ali pa malo daljšo, pa šlo še malo vodice zajemo noter. No, dobiš še ekstra nogavice zraven. Kaj, biti dejansko, ne, imaš ene res zjebane teniske, bi jih šel popravljati ali bi rajši uno feeling? Ja, ne vem, če bi videl, da jih on zrihta, veš, da je bilo nulica. Ampak res, koliko bi pa ti bil pripravljen plačati za popravilo? Pa ne vem, Jurčka. Evo, prvo stranko imamo. Ja, ne vem. Jay, kaj začni risati? Jaz vem, kje živi, jaz mu jih zjebavam in pošiljam tebi. Bom metal steklo na tepih, steklo na tepih pred stanovanje. Ja, ne, le. Ampak veš kaj, veš, tudi tako je, moraš pomisliti. Se pač bolj splača restaurirati une superge, ki so res nek gremo sneakerhead kulturi, pa bi pol, veš, ne vem, Kupus če jih zjebane nos, ali pa da bi jih zjebali, pa če jih ne nos, pa pol razpade podplat, pa da se da nov podplat, pa neki pa če vem. Ja, so to spet ful nišno tako, ne? Vse to in tega pri nas pač ni, a veš, zato, ker dejansko tudi take superge, ki bi dejansko bile, pač zdaj imaš in StockX, in Klekt, in eBay, in ne vem kva še vse. Vseh fake, jih še milijon. Itak fejkov je milijon, ampak a veš, lahko več ali manj, če že folk želi neke superge, ima ful več opcij za to dobiti. Zdaj drugo je nek recimo DJ Umek pri nas, ki je res največji kolektor, ki ima res take zadeve, ki je tako, ki ima sample
določenih LeBronk ali pa Jordank ali pa neki, ali pa Jordanke 11 Concord, meni podpisane, veš, s podpisom. To je nekaj drugega, to je res pač so take superge, ki veš, da jih ne boš več nikoli dubil, ne, ali pa najdu kje zakupati. Ampak to pol je pa spet tukaj druga stvar. To restaurirati pa spet ne moreš zato, ker ne dobiš delo, zato, ker pač je bil samo sample, ne. A veš, in je pač toliko samplov, zdaj kako je on to dubil, pač je dubil, ampak ne moreš ti kar tako dobiti, ne. Tukaj, tako da, pač, ja, če bi bil trg večji za to, mogoče pri nas žal ni. V glavnem, ja, moja ideja ni da toliko dobra. Super ideja, valjda, sej, a veš, sej je... Ampak majhna popravila, pa mogoče bi lahko, kaj, ne, veš. Ja, a veš, tako, na spletni strani veš še 20 € ekstra, da ti naredimo vse te nekaj. Ja, seveda, a veš, se da, veš, kakšne manjše popravke, take v bistvu korekture, ne vem, če kaj usne podrgne, pa tako pa, da se malo pobarva, pa tako, a veš, ni problema. Recimo, doskrat me folk sprašuje, sprašuje od zadaj na na notranji strani, ki se naredi pač, ali se strga. To se meni vse. No, a veš, to take zadeve pol popravne. Čeprav to se ne vidi. Ja, sam veš kaj, kaj nosaš, ne? A veš, kaj nosaš? Ne čutim niti. A ja, ne čutaš. Jaz pregledam probleme. Notranji ta trd del, ki ga še malo popraska, a veš. Jaz imam tunnel vision, jaz tudi za avto, jaz gledam samo skozi šipo. Ne, hočem reči, mi smo tle že zaklepetali, lep insight, toliko smo o temu biznisu in kaj delaste, bi šli mi to sprovat, da vidijo, kaj delaste. Dajmo, ne, da jo videli. Popucamo teniske. Ja. Zakaj imaš to v obliki čevlja? Zato v bistvu, da folk lahko nogo gor nekako, tako da je pač na neki višini, da lažje pridem do vsega skupaj. Zdaj pač to je custom, tako da v bistvu to je bilo poročno darilo od Šegota. Thanks, Šego pa Irin, svaka čast. In sta nama naredila takle box, ker pač je bil to tudi najem namen, ampak kot smo prej rekli, ne, cajt. Gre na hiter in je ful dober, no, so naredili tako, da je v bistvu nek custom tako narejen, da je malo lažje, ne, in za stranko in za naju, pač tudi zdaj, ko smo malo omejeni z mikrofoni pa s placom, saj ti si se že usedel, ne, pri Barberijanu takrat, ko smo bili. Ja, pri Janu. Lepo so me zrihtali in drugi dan šel na dež z njimi, stari. A res? Ja, me je ujel dež od zunaj, slučajno. Ampak so me pa vsaj lepe na dežju, če ne drugega. Tako da, tudi shout out Barberijan, tam imamo tudi prevzemno mesto, tako da vsi, ki ste iz Kopra ali pa okolice, Komod, vse je isto, mi imamo porihtano dostavo v Ljubljano in nazaj pol, da dobite lepo pri njemu, tako da. Torej, povej, koliko mi jih je cirkus zjebal? Niti ne toliko, no, očitno si bil kar priden, ne. Le kašno je to. Ja. Ena, dvakrat, trikrat prav sem čutil enih par, ki so mi stopili gor, samo joho. Ja, ma se kar držijo te Air Force-ice. Jaz jih pucam, veš? Ja, ampak so tako. Tudi tako je, ne. Air Force-ke so ful kvalitetna, super drugače. Mene moti te nitke, ki pridejo okoli, to mene tako jezi, stari. Ja, to tudi pol mi postrižamo, pač, ko pridejo k nam na čiščenje, vse to, kar je, se postriže. Mislim, imate tudi striženje, no? Ja, tudi striženje, v bistvu smo tudi barber za superge. Prosim, en fejdič. Kaj, zrastejo te nitke nazaj? Ki zadnjič mi jih je ostrigel in so prišli nazaj. Ja, zadnjič sem jih res postrigel, ja. Tako da, evo, čak bomo malo na hitro pokazali mi to, ne. Malo govori in pelji skozi proces. Ok, velja, najprej pač neka groba krtača, zato da se samo ta zgornja plast umazanije, pa ves ta prah lepo dol sprav, zato da polk dejansko čistaš, da tega prahu ne drsaš, ne? Ne drsaš, ja, in v bistvu ne zažreš še bolj noto supergo. Zdaj, tukaj pri usnenih supergah niti ni toliko bed, če bi to naredil, pri kakšnih, ki je meš ali pa semiš, recimo, predvsem. Jo, ta semiš je grozen za ga pucati. Mislim, kako si to sploh da? Semiš je zaprten. Semiš se da, zdaj odvisno tudi, koliko je umazan semiš. Čakaj, samo da slikam tle before. Tako, da damo še after, ne. Da damo neko slikco, ja. Semiš je, odvisno je, koliko je umazan, semiš odvisen je tudi kaj. Pač s čem ga omažeš, ne? Na zdravje. Hvala. Na zdravje. Ja. In tako, da za semiš moraš biti zelo previden, no. Tudi sploh ne rabiš vodo za semiš, verjetno, ne? Se da tudi sam z nekimi krtačkami, ne? Tako.
So različne krtače, rederke za semiš, za nobuk in tako naprej. Zdaj, jaz tudi priporočam vsakmu, ki ima superge, ni važno zdaj pač kakšne so superge, da se jih prej na njih obuješ, prej njih začneš nositi, da jih ne špricaš z kakšnim impregnacijskim sprejem, predvsem če je semiš ali pa če je meš, ker se ful manj zažre polumazanija noter, lažje jih je spucati, da zdržijo, če so usnjene, da se jih namaže, mi recimo uporabljamo čebeli vosek neutralen, se namaže in usnje ostane prožen, ti ne popoka, pa še pa zaščita je nekaj. Hudo. Sicer mogoče moš pustiti dan ali pa dva, da se to lepo upije, da niso masne, da ne ostanejo masne, ker s tistim, če greš ven, se bo vse pač gor prijel, ampak pač doprinese, no, v bistvu trajnostno doprinese supergi. Kaj si zdaj dal gor na krpo? Na krpo sem dal sam vodo, navadno. Naš tazga, kot smo prej rekli, z navadno vodo pa z dobro, da se da svašta narediti. Sam malo umaknil, da nam glih. Tolko not. No, Jure, kaj vidiš? Vidim črno rokavico, ki drži v roki blazinico. Vidim moškega, ki drži blazinico. To je za vse vaše audio poslušalce. Drgne ob Matejevo nogo. Sedaj se dviga počasi po nogi, višja. Ja, mislim, izgledajo že malo bolj čiste, ne? Mislim, sej za ta segment sem včeraj izbral eno vprašanje, Jure, lahko mi dva poklepetava, pa ti vskočiš notri, če imaš kaj za reči, ne? Kaj ti bi proval človeka jest? Ja, jaz sem študiral, če bi imel enega takega malega Andrejčka, ne? Da gremo neko, čakaj, da gremo spustil to vprašanje, no. No, da povem jaz mojo teorijo, bom jaz razložil. Da grem jaz v neko afriško pleme, ne? In mi rečejo, lih smo spekli enega malega Andrejčka, kaj bi ga proval. Po pravici povedano, bi ga. Ampak zdaj, če pa oni mi rečejo, tle smo ujeli enega malega Andrejčka in zdaj ga bomo spekli zate, tle bi jaz imel malo problema. Treba bi samo problem s krivdo, imaš ti v bistvu. Nočem zdaj, da ga pač zame naredijo, ampak že je tam narejen. Ampak vidim, da je zame narejen, da je tam že narejen, to nekako bi rekel, v bistvu, ti vedno to drži, ne hočeš krivdo prenesti na druge za nekaj. To ni krivda. Ja, v bistvu, oni so pojedli, mislim, ga spekli in pomogli. Krivda za to, da so ga spekli zate, ne? Pa se ga niso zame naredili, oni so pač naredili si večerjo in so rekli, je ostalo, bo še en mezinček. Sedaj na naša peno. Evo, zdaj je pena šla gor. Da je pena na krtačko in lepo čez celo supergo s krožnimi gibi, pa gor pa dol. Kot zobe. Tako, kot zobe, točno to. Zdaj pač za to hitro čiščenje uporabljamo eno čistilo, tako pač doma, čistimo drugo čistilo, zato ker je pač čist samo zaradi, kako bi se temu rekel? Časa. Zaradi časa, ja. Tako. Pa zaradi tudi pač umazanije in vsega. Kaj se zgodi, da gre ta pena notri na nogo? A tukaj? Ja, da se... Ne, pri hitrem čiščenju ne, ker je tok je v bistvu hiter, pa tok je mal, da ne brzina, more. Brzina. Zdaj, edin, če pač je kakšen meš, mogoče da ostane, Pravnica. Ker je pač vse to na bazi vode, mogoče ostane mačkam vlažno, pač vlažna superga, ampak nič se hitro hujšega. posuši, no. Ni neke panike. Veste, kaj vam še povem? Evo. Jaz sem začel jesti študentsko hrano, oni miks, ki pride, oreščki in rozine in zadnje čase ga vajbam z rozinami. Tako, ne samo, če daš rozino v usta, ampak če ješ kašen mandel, lešnik, oreh, so dobre. Tako da, vi vajbaste z rozinami? Jaz ja. Jure? To vprašanje, to je v bistvu samo grozdje posušeno. Ja, ne, to so rozine, to ni grozdje posušeno, to lahko rečeš za vse neki, veš. No, poveš, zakaj lahko še to rečeš. Ok, to, ko da rečeš, ja, pač banana je pač dolga jabuka, ki nima okus po jabuki in je rumena, veš, pač. Ne, rozine je čisto nekaj drugega kot grozdje. Ja, vem, da je grozdje, ima čisto nekaj drugega. To je že tako rekel, ja, to je itak to, ne, ni to je svoja stvar. Eno smo že zrihtali. Čakaj, da sliknem. Ma ti moja, veš, tako se sveti to. Evo, za v cerku spet. Dejansko so prav bele. Čakaj, mislim, se vidi razlika v... Da dam eno primerjavo. Ja. Oh, fuck.
Oh, fuck. Pa to je samo hitro čiščenje, ne? To je samo quick clean. Ne? Zdaj pač, ko Mila dobiva domov superge, je tako, da itak se slika before after vse, tudi zato zaradi poškodb, da se vidi karkoli gor dol. Pa tudi tako je, ne? Vezalke grejo ven, cele se pravi skrtač, fino opcija je potem mala tudi opcijo, recimo notranje čiščenje, suho čiščenje notranjega vložka. To je v bistvu kot avto skoraj. Ja, mokro čiščenje notranjega vložka, čiščenje podplata, a veš, spodaj, pač vse to se da. Vezalke se očistijo, cela superga se očisti, posvet pač pusti, da se posuši naravno, ne? Ker tudi to pač ena taka stvar, nikoli ne s kakšnim fenom sušiti ali pa na radiator dajati. Ker je preveč. Tako čim manj, zato ker sploh če je kakšen občutljiv material, ker se lahko pol lise ostanejo ali pa karkoli, tako da to vse pustimo, da se pač posuši naravno. Kaj so kakšne dišave za dat not? Ja, mi dva imamo recimo pri premium čiščenju, premium čiščenju spada tudi, se pravi, potem ta impregnacija, zaščita, se pravi, če so usnjene, da se namažejo, če so drugi materiali, da se našprica z impregnacijskim sprejem, pa spreje za noter, ki vlago vam pobere, pa sprej za noter, ki vdišav. To pa ti tudi malo dezinficira. Ne? Zdaj imaš tudi kakšne blazince, recimo prodajajo, ki jih lahko vsakič, jih sezuješ, da daš noter, pa ti isto to naredi. Tako da to je dobra zadeva. To sem jaz ugotovil pri forcah, ki so usnjeni in take debele, bi rabo nekaj takega, da malo pač ni da duvajo kokoga, samo pač tako. Ja, pol mogoče glih te blazince, ki so, pač jih dobiš, mislim, Gross Basket, da jih prodaja, no. Dobiš pač v peku sta dve blazinci in sam noter vržeš in tis malo pobere vonjave, pa tako pa malo to vlago, tako da je čisto legitno. Gross Basket. Ja. En hookup mora, en kolabič. Lahko jaz vaju vprašam. Prošaj. Kjere so pa vajene najljubše superge? Superge, specifično superge. Da se jih spomniš mogoče z mladosti, pa da so ti še zdaj, ali pa da so ti bili v mladosti, zdaj so pa kakšne druge. Meni so všeč zdaj te nove Adidas, kako so že, ki so take bolj nizke. Samba. Sambe so mi hode. Okay. Sambe bi si kupene z rumenim podplatom, neke take, tak vibe. Una guma je low-key vibe. Surovo gumo prav. Ja, te take bi imeli, ne. Ja, zdaj bodo naredili, za Bob Marleya bodo naredili. Adidas, sam ne bo Samba, meni se en drug model, ampak zgleda kar dobro, ja. Sambe so mi zanimive. Samba so zdaj prišle nazaj, a pa to zato, ker si jih pač že... Ne, videl sem jih zdaj in so mi pač lep model. Tako, drugače pa meni so Air Forceice bele, čisto bele, najbolj basic, najbolj všeč, ker pašejo povsod. Ja, to je res, ja. Jaz se spomnim še zdaj, najbolj v srcu so bele NMDs od Adidasa, spodaj rumeno gumo, zato ker to so bile prve teniske, ki sem si kupil z denarjem iz content creationa. Sem našel neko spletno stran, ki gor uploadaš video, ne vem, za eno gled ali 1000 gleda si dal par centov in en video šel viral in spomnim, dobil sem 150 € in NMD-ske so bile drage, so bile ti pod 130, jaz nikoli nisem bil neki fuck, za teniske toliko denarja, ampak sem bil fuck it, kao, ni moj denar, zdaj si lahko grem špendavat in še zdaj jih imam bolj kot nek dokaz, da se da tudi iz tega nekaj narediti denarja. Lepa. Ja. Ker jaz sem se glih včeraj, sem se pogovarjal z enim friendom in me vprašal, če se spomnim tako prvi superga, kjer je tako prvi sneaker memory, recimo, da bi vedel. In sem prav pomislil in se spomnim, da tako pač situacije, se spomnim, da sem bil v peskovniku in sem imel bele Adidas, ki so imele ob strani namesto 3 črt, so imele pač za vsako črto so bile 3 pikce, take zelene, na ježka so bile. Okay. In se prav spomnim, živo se spomnim, malo oblika, kada je bil Stan Smith, tako, in samo to se spomnim, pač tistega peskovnika, da sem bil s tistimi Adidaskami. Okay, jako. Prav tako v spominu mi je ostali, mi je falovar, kaj me vprašal. Meni je ful hudo, ki moja nona je si spravila doma prve čevlje, katerih sem jaz hodil. Hudo. Ja. Kaj to je prejšnje Nike-te tvoje? Ne, so eni taki majhni modri na medvedke in jih ima zdaj obešene na eni luči. Ja, moja mama je tudi moja spravila, ja, in je dejansko pol tam malo jih imel ene parkrat. To je bilo takrat še juga. To so imeli vsi iste. Vseni temno-modri, prav čeveljčki z tem lesenim podplatom. Lesenim podplatom. Čevlji, a veš, za pokreki, pa to, ki so bili te, pač ja, res old school, na vezalke. Tono, ko si dobil nož kot od igrača, ko si bil...
Skoraj tako. Meni so hudi te, ki so mi jih spravili, zato ker niso moji prvi, ampak so oni, ki sem shodil. In to mi je tako nek jako stari, da to so oni čevli. Dobro, to čuvi, to imaš pol pač. Mislim, to ima zdaj non arhiv tam, to naj ona čuva. Veš kaj, če imaš brate mlajše kot jaz, pol se to porabiš enkrat verjetno. Ja. Ja. Pa, vsih bi bilo, da bi vi tri imeli tipo ene čevlje, v katerih ste vsi shodili. Veš kaj, hud nek suvenir, šavron družine bi bilo to. Ja, stari. Bi bilo hudo, stari. Veš kakšna emotional value. Pa ne vem, jaz ne vem, če bi nosil neki emotional value na čevljih takih. Mogoče, ne vem. Huda stvar, kaj ni? Da imamo vsi isti čevlji, 16 generacij. 16 generacij. Danes ne smeš hoditi, nimaš pravih čevljev. Mali se ti dvigne in ga rokneš nazaj. Ne boš danes. Pusti se čevlje. Žena, čevlje, bo hodil! V glavnem, lepe hvala, ki si mi zrihtal, zdaj mi prav tako nočem tikat tla. Zdaj pač hočem biti, ko bom hodil, si bom dajal papirje spodaj in lepo šel. Gremo na vprašanja. Gremo mi na vprašanje, Aleks, ko so lepe zdaj, No, ja, mati vidiš. moja. Komentiraj, kakšen ti je dizajn v zadaj. Lepo všeč mi je, zato ker mi je všeč, meni je všeč ta simple colorway, belo-črna, lepo člani napis, to zelo lepo si naredil, lepo, estetsko, ker sem sam tako privrženc, ne maram ful nekih bujnih barv in ful enih zadev gor na supergi, pač to sem jaz. Rad imam, če so tri barve, recimo, črna, rdeča, siva, bela, neki, mogoče kakšna oranžna, pa tako zelena, kaj tazga, ampak tudi ne zdaj una travna, to zelena, svetlo zelena ali pa kakšne pinki, pa tako, a veš, to pa vem, folk fura, svaka čast. Ampak Moraš znati pofurati. ja, moraš znati to pofurati, zato ker, a veš, ne izpade tudi na vseh dober. In zdaj pač, če ne znaš, pa tudi, pač, če si tak človek, recimo, jaz sem mogoče tudi ne počutil glih najbolj, če bi imel take superge, glih zato, ker ne znam tega furati, ne. In mogoče, veš, pol to tako znati pa zame, ne. Priporočam vsem, če sem všeč tako forsice, pejte na Nike spletno stran in si skostumizirajte svoje. In jaz sem bil presrečen, ko sem videl, da v zadaj na vsako stran lahko daš točno 3 črke ali pa 3 številke in jih prišlo člani. Tako da naš colorway je črno-belo, tako da to so zdaj moje člani. Kamorkoli grem, moram furati. Člani, ja, hodo. Zakaj pa ti nimaš pol še? Ne vem, nisem si naredil. Zakaj pa mu ti nisi naredil, ker si sep naredil? Jaz hočem imeti unikat, fuck you. Kot šiša mona. Jaz sem pojem naredil cele bele in samo zadnji s črno napis. Lepo. Gremo mi na vprašanja, vedno prej začnemo, damo na Instagramske vprašanje in danes so nas vprašali. N.Mazej, kire čevlje nosite največ? Reebok Classics. Reebok Lepe so, Classics. to je tako neke, vem, kjer nizke bolj. Ja, nizke, to pa forske, ene mid forske. Mam, to so te, ki zdaj res, to, ko smo glih rekli, rotacija, v tednu te največkrat pridejo na vrsto nekako, no. Ok, ti? Jaz imam black church shoes. Ne tvoje, misliš, da največ furaš? Tako, ko grem kam, ali pa Jordan ali pa Air Force, odvisno. Ampak one imam ponavadi, ko si dam nek malo bolj, veš, da grem kam ven. Mislim, da sem malo bolj šmek, imam črne, kaj so že, tipo, so handmade, črni čevlji usnjeni, ampak so, veš, tipo kot navadne čevlji, malo višjo peto imajo. Okay. Ne vem, ko se reče temu stilu. Res rabiš ti to višino, ne? Ma ne, ker ne morem nositi tudi navadne črne čevlje za obleko. Pa so malo bolj tako, veš, casual. Malo bolj kompaktni v bistvu. Malo bolj kompaktni v bistvu. Malo bolj bulki so, da niso ni navadni čevlji za obleko. In so kot neka podobna firma kot od Martin, samo so malo boljša kvaliteta. Kaj je usnje ali je guma? Usnje. Kaj je usnje, kaj? Ja ne, po čevelj. Usnje, ja. Smisliš, da je bolj una guma, tipo ko Martin. Ne, se martinske so usnjene. Martinske imajo včasih neko vegansko usnje. Ja. Te imajo pravo. Se pravi usnjeno, pravo usnje, samo so imeli gloss finish. Jaz drugač še to, glih zdaj pač, kaj je bila zima, pa to imam rad Timberland, pač te 6 inch, prav te, ki vsi pač poznamo, Timsi, piščančki varianta, čist črni recimo so mi. Solover, zdaj sem se spomnil to znamko. Okay.
Poglej, me ful hoji tudi te visoke. Okay. Jaz največ foram te in sem si rekel za zimu, sem si hotel nabaviti ene bulerje, da nisem pač vedno v teh, ampak zima šla že mimo, tako da foramo še Ja, zima je bila glih 2 tedna. Tako da, ja. Žalost, ja. Živa Vidmar, rajši dati pucati patike k vam ali kupiti nove? Rajhnam. Točno to povej še enkrat. Rajhnam, res Točno živa, to, no. rajhnam, ker nove lahko kupaš, ampak pol te nove bodo dolg še lahko zdržale. Tako da boš imela jih pol več za rotacijo, lepo, ne? In še ena je vprašala, Mija Lavrh, Matej ali bi me inštruiral primorščino, ne? Za dober denar vse, ampak zdaj bomo mi tebe vprašali, veš kaj meni kanotjera? Kako? Kanotjera. Ne. Kaj misliš, da je kanotjera? Najprej sem pomislil, da to nekdo je mogoče. Ma zveni ko neka žaljivka, kaj kanotjera si ti stari? Kaj danes imam kanotjero? Ja. Jaz smo danes legit kanotjero. God, žur, neki, I don't know. Spodnja majica brez rokavov. Dobro, mišič majica. Tako. Mišič majica. Tako da ja, evo, primorčne, zdaj že veš ti nekaj. No, evo, super. Jure, Poznam malo kakšna bala pa to, veš, pa... te poznaš? Ja, Laganini ne brini, to imel sem na faksu sošolca, Primorca, stari, to da vam povem, Primorci svaka vam čas, stari, od vas sem se jaz navadil dosti dobrih stvari, sploh kako uživati life pa ga živeti, res. No, evo, to je. Life je lep, ne, to je to. Res, fiks, res. Jure. Ja, če hočete uživati še malo več to življenje na obali, pridite kaj v El Toro Grill House, ker imajo najboljši burger, člani, tam gremo tudi mi zdaj po podcastu, imajo pa tudi fantastično meso. Pol pa vsi, če hočete imeti dobro frizurco, evo, jaz imam zdaj spet mulet, pejte čekirati našega Barberiana in Barberian Squad. Jaz grem v ponedeljek, tako da, ko to pride ven, jaz sem bil včeraj, tako da, clean. Tako da vsi pejte k njemu na njegovo spletno stran in dajte se naročiti. In Jure, po napornem tednu, kaj še paše? Pa še masaža pri komu, Matej? Pri masaža, Anje, Mona, tam ti prime v roke. Ko rožica se počutiš, stari, pejte vsi čeknit, Mona, pupa najjača. Nič. To je bilo vse za danes, hvala, ker si bil z nami. Hvala vama za povabilo. Kje te najdejo, dej, hitro, ajde. Najdete Instagram, Facebook, TikTok, The Soul Clinic, imamo prevzemna mesta, Gross Basket v Ljubljani, Big Nose v Ljubljani, tržnica Koseze Ara v Ljubljani, Limited Sneaker Boutique v Ljubljani, Tvornica v Rogu v Ljubljani, Gross Basket v Zagrebu in pa Barberian v Kopru. Tako da lahko nas najdete, drugače pa pošta vse pripelje. To, uživajte, s čujemo. Čau.